zadnje čase ugotavljamo, da je veliko Slovencev med nami, ki imajo takšne in drugačne izzive v življenju in nenavadne izkušnje, o katerih pravzaprav ne morejo govoriti z nikomor. Čutijo, da svet, kot je danes, način, na katerega funkcionira zdaj, da nekaj s tem ni v redu, da to ni to. In o tem pričajo tudi razprodana predavanja z duhovnim šepetalcem Matjažem Obranovičem. In vedno več je takšnih ljudi, ki zberajo pogum, zberajo moč in te stvari tudi povedo. No, kaj pa se je dogajalo v Sloveniji na tem področju nerazložljivega, paranormalnega, nezemeljsko povezanega? Če vam pokažem sledeče fotografije, so to fotografije, ki so nastale na podlagi resničnih dogodkov. Kje? Danes boste spoznali, da se je vse to dogajalo in zgodilo pri nas. Mnogi prebivalci okolice Otočca to vedo. Mogoče kot legendo. Ampak ko sem se pogovarjala s tamkajšnjimi ljudmi, pravijo, da so vse te informacije o padlem NLP-ju zelo dobro zakrili, zelo dobro nadomestili s kakšnimi drugimi. Danes bomo z Matjažem Obranovičem govorili ravno o tem, o nezemljanih in nezemeljskih aktivnosti pri nas v Sloveniji. Tako je. Če že ne drugega, v časopisih se pojavlja vse žitna polja, recimo, ki se izoblikujejo na različne načine. Ja, žitna polja se pojavljajo posod po svetu, če dalje bolj in dejansko nosijo podpis, v glavnem podpis svete geometrije. Potem podpis planetov, kaj se na planetih dogaja in pa transformacijo same Zemlje z temi energijami, ki prihajajo v čedalje višjem redu, se pravi energije višjih dimenzij. Katero je najbolj pomembni dogodek, recimo, ki se je v Sloveniji zgodil na tem področju? Ja, na tem področju se pravi v rajnki bivši Jugoslaviji, to je bilo leta 1966, takrat so jugoslovanske oblasti so to zadevo prikrile. Šlo je za padec NLP-ja, dveh človekov podobnih bitvi, se pravi. Ne. Ostali so zgoreli v bližnji okolici, tudi v Seniku, potem padel je celo na domačijo to. Ne ve se, katero domačijo, kjer informacija je bila tako tajna, kjer takratna služba državne varnosti, jugoslovanska, se pravi, je držala vse v šahu. No, danes te informacije drži tudi naša služba, ne? Tako da ne pričakujemo, da bomo zvedeli tako kmalo resnico. Kaj ti ljudje, recimo, se danes celo ne upajo govoriti o pobitih ljudeh, ki so še v preostalih kraških jamah. Tako da, pardon, se temu ni čuditi, da priče, ki so še žive, se pravi, se ne upajo odgovoriti, ali pa so enostavno tiho. In se pravi, konspiracija popolna. In bolj, ko se govori, da nič ni bilo, bolj kasneje s tem časovnim odmikom ljudje verjamo, da nič ni bilo, da je šlo za padec Miga 17. Ampak fotografije, ki smo jih pokazali in jih še bomo pokazali, kaj je pravzaprav, kaj se je zgodilo, se pravi, dve te trupli nezemeljski so vendarle dobili v roke ali kako? Tako je, šlo je za padec, se pravi, NLP je za temi človeku podobni biti. Takoj se na kraj dogodka priletela ta vozila za zavarovanje dogodka, tako imenovani čistilci. Pobrali so ta bitja, tudi vse ostanke NLP-ja in jih odpeljali na vojaško-medicinsko akademijo v Beogradu, kjer so potem naredili preiskave in tam so bili prisotni tudi, se pravi, ta višji konspirativni vrh, potem služba državne varnosti, v tem bi tudi obveščen predsednik republike, takrat jugoslovanski predsednik republike Josip Broz Tito, in pa eden med njimi, ki bi tudi prisotni, bi ta naš zdravnik slovenski Andrej Zobol, preko katerega potem, se pravi, njegov, se pravi, nečak, vse to zadevo veliko let kasneje zadev v javnosti. No, ta nečak živi celo blizu italijanske meje, se pravi, verjetno se še ne upa priti v Slovenijo,
kjer je zadeva še vedno zelo vroča. So pa na ta račun potem dobili jugoslovanske oblasti veliko sredstev se strani Amerike. Ker moramo vedeti tudi to, da je imela Jugoslavija po zaslugi Nikole Tesle, je imela dostop do nekaterih orožij, ki so celo še danes eksotična. Ne? In to je tisti namen vsega tega, da se to prikrije. Obenem pa mislim takrat v tem ruskem bloku, ne? Po vojni, ampak Amerikanci so vedeli, zakaj se gre, ker Nikola Tesla, ko je bil ubit, Nikola Tesla ni umrl naravne smrti, je bil ubit. Ne? So mu pomagali tako, čeprav je bil zelo star. Ne? In takrat so odnesli 9 zabojev vseh teh njegovih naprednih orožij. Samo 3 zaboje prečesane je dobila dejansko slovenska vlada. Ampak tisti dokumenti, kateri so bili tako celo tajni, so nekako prišli v Jugoslavijo po drugih poteh, ne? In na osnovi tega so potem nekako verjetno domnevali, so jugoslovanske oblasti nekako izsiljevale ameriško vlado, če ne boste dali tega, pa onega, pa te pomoči denarne, bomo povedali to pa to. Se pravi, Tito je vedel za ves ta svet in komunikacijo z tujimi biti, drugimi biti, se je zavedal vsega tema? Absolutno, absolutno. Zato smo mi dejansko vozili nekak slalom med sodnim in zahodnim blokom. In tak mehk način. Ne? Čeprav je bila pri nas diktatura, se je to nekako le odražalo v tem, da so nam bili dani nekakšni odpustki. V obliki tega, onega, nismo bili čisto pokriti za to rusko sprego, za tem močnim pritiskom tega diktatorstva. Ne? Uh-huh. To je to. Ta celotna zadeva je še danes zelo, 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 zelo konspirativna. Ne? Ampak če pogledamo vse za nazaj, ne? Vse se leči iz teh dogodkov, ker Tesla je v osnovi vsega tega dogajanja. Kakorkoli pogledamo nezemljane, Tesla od zadej, kar na področju vseh teh tehnologij. In še danes, recimo, nekatere te stvari ne moramo dejansko dobiti mi navadni ljudje v uporabo. Ne? Ker Tesla se že leta 23 voziv z avto na prosto energijo, ne? In ko so prišli dejansko takrat na oblast iluminati, ki so se zavedali tega, že nekaj stolet že nazaj, ampak vseeno, takrat se je odločilo, ali bo šlo človeštvo v smeri, tehnologij, naprednih tehnologij ali pa te kamenodobne tehnologije, Kot jih imamo danes. Premog, nafta in tako naprej. Ne? Ja. Pravzaprav je zares neverjetno, ko pomislimo, recimo, kako poteka elektrika, ne? Ti drogovi, recimo, to je isto desetletja, ja. A mobitel imamo pa vsak mesec nek novega, boljši, pa ne vem kaj vse. Ne? Tukaj se dejansko vidi, da se nekdo načrtno ne ukvarja s tem, oziroma da ni dovoljeno, da zadeva pride naprej. Ja. Se pravi, ali je bil Nikola Tesla tisti izbrani, ki so mu bile dane vse te informacije mogoče, v smislu, ne vem, kake druge civilizacije, strani tukaj zemljanov ali drugih, ostalih nezemljanov? Ja, samo da ne pozabim, da se navežem nazaj na jugoslovansko zadevo, jugoslovanski prostor, ne? Prebivalci oziroma vaščani v njegovem rojstnem kraju nimajo kablov za elektriko, imajo na določen način delno dopuščeno prosto energijo. Tam kablo sploh ne vidiš. Ne? To je taka mala skrivnost. No? Da se vrnem pa nazaj, Nikola Tesla je bil odposlanec iz Venere, iz višjih dimenzij. Imel tudi svojo dušo dvojčico, ki je bila z njim stalno prisotna v obliki goloba in je z njim vsak dan komunicirala. Ne? To je taka lepa zadeva, tudi dobi se knjiga o tem. Ne? No, Tesla je hotel celotne zadeve pospešiti v obliki danega napredka človeštvu za ston. Jasno, pa temne sile tega niso dovolile, kar je popolnoma vidno celo sedaj. Mm-hmm. Vidimo vsako leto novi mobiteli, novi računalniki, če dalje večje zahteve, Windows 10 bo že nekaj Windows nekoliko. Ne? Samo da se tišči ta napredek, lažji napredek nazaj dejansko. Ne? In to je zelo žalostno. Ne? Mm-hmm. Na predavanju v Celju je kar majčken zmanjkalo časa za vse tiste prav tako zelo pomembne stvari. Bo pa vse to prišlo na vrsto na naslednjem predavanju v Narodnem domu v Celju 17.2. Nekaj mest
nisem prepričana, ampak mislim, da bi moralo še biti prostih, tako da se prijavite. En gospod je prišel in je rekel, jaz mislim, da nas bo 10, 12, ne pa 200, 300. Tako da poskrbite za to, da se seveda prijavite prej. Je pa zanimivo, da nam je nekdo na predavanju rekel, kdaj pridete v novo mesto in en tak klik ta pravi je naredil, da smo se odločili in da je prišel tisti blagoslov, da se pravzaprav s tem predavanjem vrnemo tja, kjer se je zgodil eden izmed bistvenih in največjih dogodkov. In sicer Vila Otočec, gostišče Vila Otočec, 23.2. ob 18. uri. Prav tako se morate prijaviti torej, na telefonski štvirki 026 200 230, ali pa preko info@klepetobkavi.si, torej gostišče Vila Otočec 23.2. In moram reči, da se, ne bom rekla, da se veselim, definitivno, ampak radovedna sem, kakšne energije se bodo formirale tam. Lepe. Ja. Je sigurno lepe, ne? In da še ne pozabim, se pravi, vsem tistim, ki so dejansko zamudili to bistveno srž predavanja v Celju, 20. januarja, ne, bomo to še enkrat 17. ponovili, ne, in pa bomo, kjer je tako obsežna tema, ampak izredno pomembno, jo bomo dejansko prebrali, ker je tako tudi tehnično zahtevna, da nočem nekaj ljudem govoriti na pamet, ker to ne zgleda. Potem bi ljudi zavajal in to ni pošteno. Ne. Se pravi, nekateri dokumenti se bodo tudi prebrali in pokazali. Absolutno to, tako pokazali, čeprav nimamo tega, se pravi, močemo to storili v novo mesto, ne? Da le vidijo, da je ta realno zelo kruta, obenem pa zelo nevidna, ker v tem, kar sem govoril o umetni inteligenci, ne, tako je enkrat aktivirana, se ne da več ustaviti in to že poroča leta 96 Virginia Essen, ko reka, da je umetna inteligenca prevzela celotne galaksije in svetove in dimenzije in to je velik problem, ne? In s to umetno inteligenco so tudi te drako reptili okuženi in to je dejansko ta zadeva, ne? Zdaj hoče okužiti tudi nas. Veliko krat v teh tednih sem ven odhajala mogoče s kakšno masko oziroma sem čim manj časa preživela zunaj. Ja, v zraku je bilo čutiti, da nekaj ni okej. Okay. Tako, točno to. Temna kabala dejansko dela kot zver, ki je stisnjena, smrtvaranja zver, ki je stisnjena v kot, se pravi, na vse načine hoče do konca ta plan izpela, če ne bo uspelo. Ne? In sedaj so obrali eno novo taktiko, ne? In sipajo te kemične sledi, dejansko te strupe, ne? Zelo nad oblaki. Ne? In v tem temu bom govoril, ne? Na, se pravi, na predavanju v Celju in v, sam toliko na brzino, da povem, ne? Na Otočcu. Ne? Predsednikov sin Trump, ne? Se pravi, Byron Trump, ne? Star je 13 let, ne? Je bil takrat vakciniran, cepljen za, se pravi, da se ti splošne bolezni, ne? In je zbolel za avtizm, to se lepo na televiziji vidi, ne? In še to, da recimo, da povem, ne, žene vojaških oficirjev, se pravi, v teh bazah v Ameriki, levo, desno, ne, vse zvezdne otroke načrtno spremljajo, takrat, ko matri vzamejo kri, ko otroko vzamejo kri, in spremljajo naprej, kakšne imajo sposobnosti. In od tega, ko so cepili 202 otroka, ne, jih je, se pravi, jih je 180, 185 jih je takoj umrlo. Zakaj? Ker to so bili kristalni otroci. Indigo otroci so preživeli, se pravi, da je tukaj namensko za pomor teh ljudi, ki so danes nosilci spremembne. Se pravi, to so mesijske duše, ki so prišle na ta svet, tako, zaradi tega, da naredijo spremembe. To so dejansko bodoči mojstri modrosti, ki lahko človek je star 5 let in te vodi starca tam pri 90 letih, ki si, čeprav misliš, da si pojedel znanje celotnega sveta, je ta človek, to malo biti je bolj pametno v tebe. Ima svoje znanje v sebi, dejansko. Mogoče še kakšna beseda o Trumpu in o tem, a je to dobra stvar, slaba stvar, že sva nekaj povedala v tem smislu, da je to definitivno pozitivno? Absolutno. Napadajo ga vse strani. Se pravi, te korporacije, bivša administracija Obama, bivša, se pravi, Clintonova administracija, Busheva, kaj je naredil prvo sekundo, ko je podpisal akt o prepovedi delovanja Monsanta. V 25 minutah so delnice padle za 25 milijard. In jasno, da so te ljudje ponoreli.
se pravi te korporacije, ki so, ki izdelujejo cepiva, isto. In izdajo ukaz, da vsi ti ljudje, ki so zagrešili, se pravi, pomor proti človeštvu, bodo za to odgovarjali. Zagrožena kazen je od 20 let naprej pa do smrtne ječe. In jasno, da so te množice ponorele. In potem danes vidimo plačane demonstracije po celotni Ameriki in tako naprej. Zdaj celo ena senatorka iz Kalifornije zahteva, se pravi preučevanje imigrantskih dokumentov Melanie Trump, se pravi, ali prišla na pravi način. Mislim, dejansko se lotevajo v Ameriko, lotevajo se takih podlih, pa tudi dejansko korakov. Ne? Ampak če tako pogledamo, na položaju je in vzel je metlo, s katero je začel pucati tiste stvari. Pometati, seveda, in pri tem ima podporo teh dobrih nezemljanov. Čeprav se nekatere, se pravi, ne, zadeve zdijo zelo sporne, kot je ta imigrantski akt, ker hoče preprečiti to dobesedno načrtovano nasilje, ker CIA je skrejala in to ISIS je skrejala teroriste, oba tega le Huseina, se pravi, v Iraku predsednika, se pravi, ga postavila na prestol in ga potem tudi ničila, se pravi, vse je načrtovano. V zadnje stojijo sile tega novega svetovnega reda in to je problem, ne, ki ne pustijo napredka. In jasno, da bodo metali, se pravi, polena pod noge. Ne. In teh stvari, ki jih bo počistil, jih je še veliko. Ne. Da, ampak to so same dobre dvice? Same dobre stvari. Ne. Jasno, ta kampanja bo šla na vseh frontah naprej, ker temne sile, kabale držijo televizijo, medije v rokah in lahko govorijo, kar hočejo. In vsaka laž, ko pomenila stokrat je... Se pravi, na nas je, koliko bomo samo slepo verjeli tistim stvarem, ki jih dejansko slišimo, vidimo, preberemo. Ena zelo enostavna stvar je samo preberemo stvar, če z nami resonira. Je, če ni, to je zelo enostavno. Seveda duše, ki niso prebojene, bodo vsake bedarije verjele, normalno. Samo če resonira in to vidimo, zelo enostavno. Odlično. Ja. Ja, veselim se teh dveh dogodkov. Res me zanima, kakšne energije se bodo dejansko sformirale. Dajmo še enkrat pogledati tale dva datuma in sicer 17.2. v Celju, v Narodnem domu. Moram reči, da je tam zmeraj krasno, zaradi samega prostora. Energije tam so fantastične. Če smem povedati, med predavanjem sem veliko krat, oziroma pravzaprav zmeraj, kadar smo bili, vidim bitja za tabo, ki stojijo, energijska bitja, ampak tokrat mi pa ni bilo jasen in sem Matjažu rekla po koncu, pa kaj je bilo to, k dva stebra, a je možno, da sem videla samo noge, da je bilo to dejansko tako veliko bitje. Tako je, res in to so hadronska, tudi neko moja bitja iz te najvišje dimenzije, ki so dobesedno pri glavi Boga, niso hierarhična bitja, se pravi, bitja do sedme dimenzije so lahko hierarhična, se pravi, igrajo levo in desno stran, ne. Kar pomeni, še zmeri otok energije v človeka, še zmeri nekak način jemljajo energijo. Ta bitja samo dajajo. In recimo, po pričevanju osebe, jasno, ne bom povedal, kdo je to bil, je to oseba X, ne, ko se ta en del teh biti in se pravi pojavi v njegovi sobi, ne, je bila ta luč tako močna, da ni mogel gledati vanjo, da jasno ga do besednega odneslo. Ne. In ta bitja so v svoji naravni velikosti visoko 38 metrov. Ne. In to so res tiste sama ljubezen. Ne. Prvič dejansko sem videla ta bitja, ja. Drugač so tudi zmeri zelo visoka, ampak tukaj sem videla samo noge. Ja, in to je blagoslov dejansko za tebe. Res ja, velik, velik blagoslov, ja, da so prišla zraven, tako da je bilo naravnost izjemno. Vidimo se torej v Celju, v Narodnem domu in pa torej na Vili Otočec, malce kasneje, 23.2. Točne tematike in vse te stvari enostavno ne moreš napovedati naprej, ker se zgodijo. Ker se zgodijo vedno drugače, ne, po tisti inspiraciji, po potrebi, pač kar je treba povedati. Ker je vedno treba nekaj povedati, kar je tisto udarno, ampak ne, da polnimo ljudem glavo za slamo, ampak tisto, kar je resnično pomembno, ne, v tistem energetskem momentu, ne, in trenutku. In mogoče recimo, kako jaz tudi čutim skupino ljudi, ki dejansko pride, kako se povežejo skupaj, kako rata neka taka kolektivna zavest. Ja, in rata kako vsak pena, dobi dejansko tisto, kar potrebuje, ja. Ne na vidnem, ampak tak na nevidnem. Tako, ja, ker to je mreža dejansko, energetska mreža, ki se potem samo preskakuje iz ene točke na drugo. Na nevronski mreži. Hvala. Hvala lepa, Matjaž. In evo ga, se hvala vidimo. Tebi. In hvala za tele fotografije.
Mislim, da so bile prvič pokazane tako, recimo na televiziji. Na široko, ne? Na široko. Tako široko. In evo še kakšna informacija, torej tudi na www.trikadvojniveklepetobkavi.si, dajte si pogledat. Imate pa vedno na možnost tudi izven oddaje, da pokličete naše svetovalke na 026 200 230. Če si slišal oziroma slišala kaj zanimivega, daj potem deli tale posnetek s svojimi prijatelji na Facebooku, kjer nas seveda tudi najdeš pod Klepet ob kavi. Sicer pa raziskuj naprej vse klepetove posnetke na YouTube kanalu in ne pozabi preveriti tudi spletne strani, in sicer www.klepetobkavi.si. Tam najdeš kup zanimivih novic, brezplačnih meditacij in drugih informacij, ki jih lahko porabiš za to, da bo živela oziroma živel bolj kvalitetno življenje.